Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni iz studija VTV vaše televizije Velenje. Vabljeni k ogledu tokratnega torkovega VTV magazina. V mestni občini Velenje izvajajo različne investicije, med drugim je tik pred dokončanjem vrtec Velenje. Koncu gredo tudi dela pri gradnji oskrbovanih stanovanj. Pred dnevi so pričeli s pripravljalnimi deli za gradnjo prireditvenega odra in prireditvenega prostora. Gradnja nove samostojne enote vrtca Velenje v Vinski gori je ena večjih in pomembnejših investicij v mestni občini Velenje. Vrednost projekta je nekaj več kot 2 milijona 800 tisoč evrov. Izvajajo jo v obliki javno-zasebnega partnerstva. Od oktobra 2018, ko so dela stekla, smo z našim javno-zasebnim partnerjem ESOTEH, delniško družbo, v pogodbi določili, da je rok zaključitve oziroma predaje objekta v uporabo konec avgusta 2019. Trenutno potekajo zaključna dela, v pripravi je tehnični pregled objekta in računamo seveda, da bo ta rok spoštovan, upoštevan in da s 1. septembrom oziroma 2. septembrom otroci v Vinski gori pridejo v nov sodoben prostoren vrtec, ki bo zagotovo ne samo kraju, ampak tudi vsej populaciji, ki tukaj živi in bo še živela v Vinski gori, pomeni eno veliko dodano vrednost, ker bo to eden najlepših vrtcev v Sloveniji. Projekt izgradnje vrtca v Vinski gori so v mestni občini Velenje pripravljali 2 leti. Iskali tudi sredstva za sofinanciranje, potem pa smo se odločili za model javno-zasebnega partnerstva. Kar se samega projektiranja tiče, smo izjemno dobro sodelovali z krajevno skupnostjo Vinska gora, seveda tudi samim vrtcem in pa osnovno šolo, ki je tukaj sosed, in smo umestili ta objekt v resnično v prostor, ki bo ne samo notranje izjemno prostorno, ampak bo zagotavljal tudi zunanje igralne površine v taki meri, da bo v tem naravnem okolju resnično prijetno za otroke in pa seveda tudi za zaposlene v vrtcu. Tukaj bo 6 oddelkov, glede na demografsko sliko v Vinski gori, ki govori o tem, da se bo v Vinski gori še povečalo priseljevanje, tukaj kar nekaj stavbnih parcel, tako da računamo, da bo tu življenje zagotovo še raslo in da ima perspektivo in prihodnost. Po preselitvi oddelkov v nov vrtec bo tamkajšnja podružnična osnovna šola imela na voljo več prostora. Glede na to pa, da bodo ti otroci iz Vinske gore seveda potem iz vrtca prehajali tudi v osnovno šolo, pa nas seveda že opozarjajo, da najkar začnemo razmišljati tudi o širitvi osnovne šole. Medtem, ko gre v Vinski gori h koncu gradnja novega vrtca, v Velenju končujejo dolgo želeno in načrtovano gradnjo oskrbovanih stanovanj, namenjenih upokojencem, ki so starejši od 65 let in bivajo v mestni občini Velenje, ter lahko samostojno skrbijo zase. Če bo šlo vse po načrtih, naj bi se prvi stanovalci vselili že jeseni. V objektu je 15 stanovanj, polovica je za eno osebo, polovica za 2 osebi, polovica stanovanj bo lastnik Stanovanjski sklad Republike Slovenije, polovica pa Mestna občina Velenje, ob tem, da bo Stanovanjski sklad dal razpolagalno polovico Mestni občini Velenje, tako da bomo po naši prednostni listi vselili stanovalce v objekt. In kakšna je velikost stanovanj, kaj vse imajo, komu so namenjena oziroma za koga so prilagojena? Stanovanja so enosobna in garsonjere, oziroma dvosobna in garsonjere. Garsonjere so 30 kvadratov, dvosobna 50 kvadratov, k vsakem stanovanju pripada še shramba, ki je v kleti. Objekt ima tudi en skupen družabni prostor, ki bo tudi opremljen. Prav tako bodo stanovanja opremljena z kuhinjo, s pohištvom in gospodinjskimi aparati.
ter z garderobnimi omarami, 1,5 metra na osebo. Stanovanja so v celoti prilagojena za težje gibalno oziroma gibalno ovirane osebe, tako vrata, pripomočki v kopalnicah, širine, nobenih ovir talnih z dvigalom, tako da res ljudje starejši, ki imajo že težave z gibanjem, bodo tukaj lahko se prosto gibali. Na razpis za pridobitev stanovanja je prišlo 32 vlog. Prednostni kriterij bo čas bivanja v mestni občini Velenje. Ocenjevanje po tem razpisu gre k koncu, tako da bomo kmalu lahko objavili prednostno listo in bodo vlagatelji vedeli, kdo bo v tem objektu živel. Omenimo še eno pomembnejših investicij mestne občine Velenje, gradnjo kolesarskega omrežja. Moram reči, da praktično ta projekt že traja od leta 2017, če sem pošteno, da povem, glede na to, da smo pripravili strategijo kolesarskih poti v mestne občine Velenje, smo seveda v letu 2018 pravzaprav že tudi sprejeli proračun in nekako načrtovali, da leto 2018, leto 2019 in leto 2020 bi nekako zaokrožili za temi kolesarskimi potmi. Do leta 2020 imajo v načrtu zgraditi 20 kilometrov novih kolesarskih poti. Obstoječi imamo približno 12 km, tako da 32 km skupaj bi vsi tisti, kateri kolesarimo v občini, dobili eno res novo pridobitev. In mi smo v tej strategiji razdelili to na tri odseke. Kolesarske poti v Velenju, vzhod, zahod in pa center. In to, kar danes se dogaja v strategiji za kolesarske poti vzhod. Tukaj imamo predvidenih za leto 18, ker smo že v letu 18 začeli, in pa v letu 19 je predvideno približno 1,100,000 evrov namenjenih sredstev za to izgradnjo, od tega, ker gre to v okviru centralnih oziroma teritorijalnih naložb in pa v okviru kohezijskega sklada države, približno 500,000 evrov dobimo od države, približno 600,000 pa iz tega projekta mi financiramo iz samega proračuna. V sklop kolesarskih poti vzhod sodi tudi gradnja kolesarske poti na Vodnikovi cesti in kolesarske poti na Gorico. To so dve take zelo v tem aktualne, smo pa seveda v tem času že naredili 5 takih odsekov, skupaj jih je 13 in nekako načrtujemo, da bomo v letošnjem letu to tudi zaključili, ta del projekta. In ta projekt, ko ga zdaj gledamo na Vodnikovi, je približno 320 metrov dolžine, od tega lahko rečem, da bo dvakrat po meter pa pol širine kolesarska pot in pa približno 1,45 m bo za pešce, bo dvosmerna kolesarska pot. In mislim, da bo to pridobito absolutno dako, pa to končano, pa bo to samo res za pešce in kolesarje, medtem ko za motorna vozila bo pa ta pot prepovedana. Sama cena je približno 125,000 evrov za davko na dodano vrednost, izvaja pa izvajalec Andrejč, firma DO. No, če nadaljujem, je seveda predvidena še dodatna izgradnja kolesarskih poti v Šaleko. V tem momentu tam delamo investicijsko zadrževalna dela na samem cevovodu, cevovod toplotni kolektor, ki ga je potrebno zamenjati in ko se to zamenja, se potem tukaj naredi nova kolesarska pot in pa peš pot v Šaleko. Kljub temu, da smo Šalek Efenkova že končali, da smo v samemu, bom rekel, Šaleko proti Intersparu že tudi končali z asfaltiranjem, potrebni so še samo zarisi, tako da nam ostane še, če izključim tole Vodnikovo in pa cesto na, bom rekel, kolesarsko pot na Gorico, nam še ostane samo Gorica Velenja park, še kolesarska pot in pa pot proti jezeru, se pravi od starega kina proti jezeru bi še naj letošnje leto oziroma drugo leto še to uredili in potem smo praktično kolesarske poti vzhod zaključili. V prihodnjih mesecih bodo poleg kolesarskih poti v Velenju posodobili tudi 3 ceste, ki so kategorizirane, a niso bile vključene v koncesijski pogodbi. Gre za 2 cesti v Plešivcu ter 1 v Cirkovcah. Izvajalec del bo Vod Celje. S tem bodo počrpali tudi vsa proračunska sredstva za vzdrževanje cest iz proračuna za leto 2018. V nedeljo je bila v Vitanju 30. Holcerija 2019. Zanimiva turistična prireditev je privabila veliko obiskovalcev, ki so po končani povorki lahko uživali še v reviji narodno-zabavnih ansamblov.
Turistično društvo Vitanje je tudi letos organiziralo tradicionalno prireditev Holcerija 2019. Turistično Vitanje šteje okoli 100 članov, točno 98. Holcerija nam pomeni en tak praznik Vitanja, ne, kjer se vsako leto zberejo skupaj vsa društva in vaške skupnosti in prikažejo te stare kmečke običaje in dela. Letos moram povedati, da že zaporedamo, organiziramo 30. Holcerijo po vrsti. Moram tudi povedati, da na tem dogodku se deluje okoli 300 udeležencev, ki se vsakoletno trudijo, da pač je ta dogodek čim bolj uspešen. Zdaj vse skupaj pa vabim, ne, da se naslednjem letu v še večjem številu deležijo našega dogodka in vidijo, kaj vse tukaj ponujamo in kakje zanimivosti. Ne. Vsako leto se tudi trudimo, da naredimo še pol večernih urah čim bolj zabavn program. Ne. Na dogodku so predstavili kmetijsko mehanizacijo, prihod za stavonoš, vitansko godbo na pihala, stare kmečko običaje v povorki, prikazali so tudi gozdarske veščine. Brez tega praznika bi v našem vsakdanu nekaj manjkalo, tako je vsa leta in verjamem, da bo še dolgo tako. Glede na to, da je v Vitanju stoletja dišalo po smoli in lesu, da je bilo izjemno veliko olcarjev, ki so si s tem služili kruh, posredno veliko furmanov, veliko žagarjev, veliko lesnih trgovcev, je ta zapuščina bila izjemno bogata. Ni se izpela niti v 30-ih letih, ljudje še vedno odkrivajo kakšne posebnosti iz nekdanjega življenja in to radi prikažejo, na drugi strani obiskovalci to radi vidijo. Tako je bilo tudi letos in ne smem razkriti, obstojajo že ideje za prihodnje leto, posebej zanimiva tema, tako da kaže, da se tematika še ni izpela. V nadaljevanju se je odvijala revija narodno-zabavnih ansamblov. Predstavili so se številni ansambli, ki so obiskovalcem polepšali nedeljski dan. Nastopi takšni, ko se danes dogajajo v Vitanju, so za mene ogromnega pomena. Naprimer, muzika je v današnjem času zašla. Saj ta domača muzika, ko jo mi poslušamo, vse je neka, ne poznam. Ne poznam, kje se bo to ustavilo, ampak naša ekipa, moji tri fantje, ko igramo skupaj, bomo probali še pač to obdržati. Ne vem, kako dolgo bo to uspevalo. To mi mnogo veliko pomeni, ker si jaz od mladih let, ko sem bil majhen fant, tako da sem tak bil, da sem me starši, tisti stresci na roha držali, pa sem če takrat bil zelo, ker sem zelo rad pil. In sem vedel in to mi je vse ustalo. In jaz sem pel pri štiri skupine, zdaj pojem na kori, tudi pojem crkvenim gori na Trnicah, že 40 let. Kajde, tu sem imel pet skupin, sem imel pa smo tako šli na sto, pa sem se po štirka spevlačil, ko so ena skupina, da tako blajšena, druga, tako pa sem mogel se prilagajati tim. Mi smo tu prijateljsko zbrani, trije prijatelji iz različnih ansamblov, jaz kot iz Trija Poglerič, Branko iz ansambla Še pa še in to je pa moj prijatelj Dirk iz Graca, tako da smo tu avstrijsko-slovensko prijateljstvo in ta nastop bomo danes tukaj na Holceriji predstavili. Na Holceriji 2019 so pripravili tudi bogat spremljevalni program. Dogodka so se udeležili številni gostje. Z navdušenjem. Nažalost, prvič letos, ampak verjamem, da bom še 30 let, še nadaljnjih 30 let hodil na to povorko. Čudovito je, ne? Res sem počaščen in uživam vsem, kar se dogaja danes. Moram povedati, da mi ta prireditev v Vitanju veliko pomeni. Prvič občudujem to 30-letno tradicijo. Tuk ljudje, ko dela prostovoljno že 30 let, se mi zdi, da je to ena dobra popotnica za vse nas, ki pridemo občasno na to, oziroma ki hodimo občasno v Vitanje, predvsem pa, ko pridemo na to prireditev. Mislim, da je to spodbuda za vse, da smo en del, da dajemo en del sebe za prostovoljstvo v Sloveniji. Podelili so priznanje nagrajencem za lepo urejeno okolje in cvetlice.
Ocenjevanje okolja poteka na treh nivojih. Prvi nivo je pohvala, kjer ocenjujemo predvsem cvetlice. Drugi nivo je priznanje za lepo urejeno okolje in to pomeni, da se ocenjuje hiša, okolica kot celota. Tretji nivo so pakovane vrtnice, ki se podelita v dveh rubrikah, ena za samostojno hišo, druga pa za lepo urejeno kmetijo. Holcerija 2019 se je zaključila z nastopom ansambla Bratov Slatinek, ansambla Gadi, ansambla Smehin, Nuše Derenda. Občina Braslovče vsako leto v mesecu avgustu praznuje Dan hmeljarjev. Tradicionalni praznik, ki je letos potekal že 57. leto, je tudi tokrat v občini poskrbel za razgibano dogajanje. Preteklo nedeljo so v občini Braslovče obeležili 57. dan hmeljarjev. Tradicionalna prireditev je bila tudi v letošnjem letu kulturno in etnološko obarvana ter hkrati pomembna za številne kraje v širši okolici. Ob prazniku so obudili spomine na začetna hmeljarska dela, ki so spodnjo Savinjsko dolino zaznamovala v preteklih desetletjih in jih zaznamujejo še danes. Na dan osrednje prireditve je potekala slavnostna seja Združenja slovenskih hmeljarjev v Domu kulture v Braslovčah, dogajanje se je nato preselilo na osrednji trg. Turistično društvo Braslovče je v sodelovanju z Združenjem hmeljarjev Slovenije znova pripravilo tradicionalno povorko, ki so se poleg mažoretk in pihalnega orkestra s prikazom življenja in dela hmeljarjev nekoč predstavile številne skupine Društva podeželske mladine Spodnje Savinjske doline. Sledile so tradicionalne družabne igre, pestro dogajanje pa se je nadaljevalo tudi v večernih urah. V ospredje sta tudi tokrat stopila aktualna hmeljarska princesa in aktualni starešina, ki sta častni naziv prevzela na prireditvi. Izbor glavnih promotorjev hmelja poteka zelo skrbno. Potrebno je, da imaš doma hmelj, potem pa nekako preko podeželske mladine se torej moraš biti član in potem se vsako leto gre po različnih krajih in se iz določenega kraja potem zbere dekle iz podeželske mladine, ki jo predlaga pač podeželska mladina. Hmeljarski starešina postaneš na ta način, da se večino svojega življenja ukvarja s hmeljarstvom. Pravilnik je napisan tako, da najmanj 10 let moraš delati v hmeljarstvu in pa pač se promovirati po Sloveniji z pridelavo hmelja. V času praznika se hmeljari seznanijo tudi z letino hmelja. Kakšna je bila ta letos? Letos se obeta po napovedi strokovnjaku poprečna letina, bila bi pa še veliko boljša, če jo ne bi prizadele vremenske ujme. To je toča z vetrom, viharjem in pa nove bolezni, katere se še nismo naučili obvladovati. Konjenikom in skupinam Društva podeželske mladine sta se na trgu pridružila tudi župan občine Braslovče Tomaž Žohar in župan občine Žalec Janko Kos. Ohranjanje tradicije pozdravljata in si želita to vrstnega praznovanja tudi v bodoče. Lejte, glede na to, da je to 57. dan hmeljarje, praznovanje kot tako, to je resen osrednji praznik v občini Braslovče, spremljajo ga en kup prireditev od bojke na mivki do šahovskega turnirja, do malega nogometa, se pravi celatna občina in pa Braslovče v teh tednih oziroma tednu živi za, bom rekel, ta praznik. Osrednji trg so zapolnili številni obiskovalci in bili nad prireditvijo navdušeni. Ja, jaz mislim, da je prav, da živimo s krajem, tudi seveda šola s krajem živi. Tako je tudi mene zanimalo, čeprav nisem iz Braslovča, ne, kako to poteka. Moram reči, da sem tu prvič, pa mi je zelo, zelo všeč. Pravzaprav sem se sprohodila ves čas, torej skozi ta trg. Skratka, videla ljudi, ne, kako so pozdravljali in videla tudi, bom rekla, tudi okoliške kraje, ki so se udeležili. Tako, lepo, zanimivo. Organizatorji so bili z obiskom kot tudi z vremenom zadovoljni, ponovno jim je bilo naklonjeno in jim omogočilo nemoten potek prireditve. Da je bo za 57. leto danes
dan hmeljarjev pri nas. Danes sem na otvoritvi svečane seje povedal, da smo veseli, da se bomo 57. leta spomnili, predvsem zaradi tega, ker je že celo desetletje lepo vreme in upam, da bo danes tudi zažal do konca. To je kdaj, okoli tega veseli smo, da smo že samo svečano seje lepo spravljali, bil je lep obisk. Predvsem sem vesel, da so tudi določeni ministri prišli med nas, pa vedno smo veseli vseh županov in okolice, Braslič. 57. dan hmeljarjev so z večernim dogodkom zaključili uspešno. Številne prireditve se bodo na različnih področjih v okviru praznika v mesecu avgustu še odvijale. V prihajajočih tednih se hmeljarjem obeta intenzivno delo, ki ga bodo v septembru zaključili s hmeljarskim likofom. Hmeljarji Spodnje Savinjske doline se ga bodo takrat udeležili v Radljah ob Dravi in na uspešno letino zelenega zlata upali tudi v prihodnjem letu. V Vuzenici potekajo tradicionalni 25. vuzeniški dnevi. Organizatorji pripravljajo 48 prireditev s poudarkom na obujanju bogate tradicije ljudskih običajev. Poznani njihov sejem stavijo pa še na neokrnjeno naravo. Mineva četrt stoletja, kar so se v Vuzenici odločili za samostojno lokalno skupnost. Župan pravi, da so bili v tem obdobju priča vidnemu napredku na vseh področjih. Mnogo je bilo storjenega na cestni infrastrukturi, na urejanju komunalnih vodov, na obnovi objektov in na drugih ravneh, ki predstavljajo izboljšanje kakovosti bivanja v vseh zaselkih. Vseh teh letih pa so poleg tega dokazali, da znajo stopiti skupaj in pripraviti odlično praznovanje občinskega praznika. Štirje sklopi, različne prireditve, izredno veliko prostovoljcev, ki se vključujejo v 25. vuzeniške dneve. Skozi dve desetletji in pol izredno veliko društev, ki deluje v naši občini. In prav prostovoljstvo je tisto, ki nam lahko naredi 25. vuzeniške dneve zopet bogate, pestre, za vsakogar, tudi za vas. Vse prireditve si zaslužijo priložnost oziroma obisk, tako da jaz bi rekla, da res ta program je tako dobro pripravljen, toliko organizacije je v njem. To je prav tisto, kar nas dela posebne, torej društva čutijo eno to, pa ne samo odgovornost, ampak dajo en prispevek k kraju, seveda jim mi omogočimo, tako kot smo prej rekli, logistično smo tukaj, jaz kot zaposlena, torej je to moja služba, da njim pomagam, oni pa seveda za svojim prostovoljnim delom prispevajo k dobremu vsej skupnosti. Tako da tu smo zelo veseli odziva. Vsako leto so društva že sedaj čez en mesec bojo rekli, dejte datume ven, da se pripravimo za naslednje leto in se pripravljamo tako rekoč celo leto na ta mesec. V ospredju so vselej ljudske običaji, ki določajo to področje in pa bogata sakralna in siceršnja dediščina. Vuzenica je zelo staro mesto, da tako rečem, kraj, z bogato kulturno dediščino. Zato tudi poskrbimo, da vsako leto tudi obnovimo kakšen zgodovinski kraj. Tudi leto se je bilo tako, ko smo počrpali kar nekaj sredstev z strani Lasa in obnovili obzidje okrog stolne cerkvice, pomagali pri obnovi fasade, obnovili kapelice, osvetlili trško jedro in seveda prav ta zgodovina nas povezuje. Nekatere vsebine vuzeniških dni od prvega leta pa vse do letošnjih 25. so tiste stalnice. Se pa najdejo tudi katere nove. Govorili smo danes o stoletnem prisotnosti sejmarstva v Vuzenici. Včasih je bil malo upad sejmarjev, pa tudi obiskovalcev, kajti veliki nakupovalni centri so nekako odbili to sejmarstvo. Vidimo pa, da z domačimi rokodelci in tisti, ki prihajajo vsako leto na sejm, zopet privabljamo tako tiste, ki se želijo prikazati, kakor tudi tiste, ki želijo pogledati, kaj so nam pripravili. To so ene tiste stalnice, ki jih imamo skozi 25 let, kar veliko jih je. In ena teh seveda 25 let tudi našega praznovanja, 15. avgusta, ko praznuje naša občina in praznuje tudi praznik Marije Device, ki vsako leto privabi številne romarje k Devici Mariji na Kamnu, idilični kraj, cerkvica na Skali in tam se pravzaprav srečujemo in skupaj praznujemo občinski praznik in Marijin praznik. Vse to se dogaja v idiličnem okolju. Organizatori zato prireditve umeščajo na različne lokacije po občini. Tudi Pistrov grad zaživi povsem novo življenje.
veliko naravne danosti in zaradi tega tudi prireditve, ki niso pravzaprav na istem prostoru, na ene točki, ampak so pravzaprav po celotnem kraju naše občine, z vsemi zaselki, tako Sveti Vid, Pistrov grad, Sveti Primož na Pohorju, tudi kolesarjenje vzdolž naše lepe doline proti Pohorju in seveda tisti osrednji del, ki pa je zabaven, ki je tudi privlačen za marsikaterega gostinca, tudi kaj se da zaslužiti, koncept, ki nekako igra. Igra 25 let in verjamem, da bomo igrali tudi v prihodnje. Na sredini svečani seji občinskega sveta bodo ponovno nagradili najuspešnejše. Štiri nagrade se letos podeljujejo. Nagrado občine Uzenica letos prejme Ljubiljant, 20 let praznujejo turistično-športno društvo Sveti Primož na Pohorju Šentjanž in pa tri plakete, ki jih prejmejo šivilstvo Knez, gospa Mara Naglič in pa smučarski klub iz Uzenice. Iskrene čestitke že v tem trenutku. Pomembno je dejstvo, da finančni izkupiček v uzeniških dni ostaja domačim društvom. Občina poskrbi za finančni in logistični del. Društva dodajo vsebino. Torej, vsa društva pri teh prireditvah, kjer se pač toči pijača, ves izkupiček gre potem društvom. Torej, ko se poravnajo tiste obveznosti dobaviteljem, potem ta razlika med nabavo in prodajo ostane in je to namenjeno ta denar delovanju društva pač naprej. Občina je za letošnje vuzeniške dneve namenila 20 000 evrov, precej denarja prispevajo še sponzori in donatorji. Letošnja posebnost je ladica Melanie, zasidrana ob reki Dravi, ki si jo je mogoče tudi ogledati. Na Preškem vrhu nad Kotljami je potekalo tradicionalno že 17. srečanje pri Prežihovi bajti. Na njem so se spomnili 40. obletnice Spominskega muzeja Prežihovega voranca. Prežihova bajta je že od leta 1979 odprta za javnost kot spominski muzej posvečen Lovru Kuharju. Slavnostni govornik Mirko Osojnik je zbranim podal spomine na ta vseslovenski projekt, ki ga je tudi sam kot dolgoletni strokovni sodelavec Koroškega pokrajinskega muzeja in kot odličen poznavalec Prežiha sooblikoval. Gre v resnici za 40 let ustanovitve Prežihove bajte Spominskega muzeja Prežihovega voranca. V resnici so se pa seveda aktivnosti začele skoraj 5 let prej. Leta 1975 je stekla akcija, ker ni tekla samo izraven, ampak je potekala celo iz centra iz Ljubljane. Je bilo potrebno kar precej časa in dogovarjanja, da so se končno 2 leti pred odprtjem muzeja odgovorni le uskladili in z veliko akcijo za Prežihov dinar začeli zbirati za obnovo Prežihove bajte. Na Prežihove bajti poskušamo to našo osnovno dejavnost, spominskega muzeja, nadgrajevati, tako da pač vsako leto dodajemo neke vsebine. Res, da gre to za manjše stvari, ki pa vseeno obogatijo našo ponudbo. Kot že verjetno veste, smo v preteklosti postavili kaščo, stiskalnico za sadje, potem smo uredili značilen podeželski vrt, naredili rekonstrukcijo vodnega korita in to so te stvari, ki nam omogočajo, da s pedagoškimi ali pa andragoškimi delavnicami dopolnjujemo to ponudbo. Seveda je pa naša največja želja, da bi v bližnji prihodnosti uredili še naš skeden, kajti njegova notranjost bo omogočila, da ta Prežihov svet predstavimo še bolj natančno, pa še na bolj zanimiv način. Sprva je bilo kar nekaj dilem, kje naj stoji ta bajta, če ne bi prišlo do dogovora s takratnimi lastniki hiše. Govorili se tudi celo o kopiji bajte, recimo v skansno Koroškega muzeja za gimnazijo, ampak domačini, predvsem pa hotulci, niso bili za to. In končno so se odločili za to najboljšo varianto, obnoviti to staro domačijo, kjer so njegovi starši v resnici imeli svoj prvi lastni dom. Nekaj 100 metrov više pa so postavili ta bronast Prežihov spomenik, ki ga je izdelal akademski kipar Stojan Batič in skupaj s celoto je bila to potem lepa zasnova za odprtje Prežihovega spominskega muzeja, ki se je dogodilo oktobra 1979, torej točno pred 40 leti. Gospod Mirko je bil vse svoje življenje vpet v to dogajanje, zato rad pripomni, da ni bilo vse le lahko.
Ne, ni bilo zelo lahko. Marsikaj se je dogajalo med tem, tudi pravniki so morali posredovati, ampak na koncu, so se stvari vseeno uredile. No, moram morda še to omeniti. Leta 1975 je pravzaprav prvo pobudo za to, ker je zanimivo, vsi ne vedo, dala pravzaprav Prežihova žena, vdova, Marija Kuhar, Prežihinja. Ona je časih, pač, ki vsi vemo, da je imela tudi spominsko sobo na svoji domačiji, sprejemala obiske, jim rade volje razlagala vse, želela pa je, da bi nekdo dal mogoče teoretično, bolj konkretno, profesionalno razlago. Ne. In tako so začeli v Ljubljani razmišljati. Miloš Mikl je bil takrat predsednik Zveze kulturnih organizacij Slovenije, Prežihin je stopila z njim v stik in potem so se s kulturno skupnostjo Ravne na Koroškem končno dogovorili in z akcijo leta 1975 za Prežihov dinar, kjer so zbirali denar za Prežihov spominsko sobo, celo vse slovenske šole in nekatere druge organizacije so priskočile na pomoč, se je potem ta ideja začela končno uresničevati. Prežihov Voranj še vedno po vseh teh desetletjih ostaja poseben fenomen. Jaz bi rekel, da Voranj je vedno bolj aktualna. Ne? Stvari so take v tej naši samostojni Sloveniji, ne? Vse smo zadovoljni, da živimo na svojem. Ampak vedno se dogodi nekaj takega, da so mogoče vseeno priprosim ljudem prikrajšene osnovne pravice. Ravno o teh stvarih in nasprotih pa je govoril v svojih delih Voranj. Prav zato lahko rečemo, da so sta njegova dela, vsi njegove tri veliki romani in večina noveli samorastnikov. Še kako resnični in aktualni tudi danes. Ta njegov svet, te njegove življenjske preizkušnje, to je bila njegova podstat za to njegovo ustvarjalnost. Se pravi, da iz teh svojih preizkušenj je črpal in seveda tudi ustvarjal to bogato gradivo, te bogate knjige, ki jih tako radi beremo in vsakokrat, ko jih znova prebereš, vedno kaj novega odkriješ, te natančne opise, to doživljanje, ali preprostih dogodkov, ali pa tega kmečkega življenja iz Koroške. Spomin na Prežiha in na njegovo družino in brate ostaja predvsem s pomočjo kotulcev in zanesenjakov, kot je Mirko Sojnik. Da vsako leto izdamo vse eno temeljno delo o njegovih bratih tudi. Ne. Pred tremi leti je dr. Franc Verovnik napisal publikacijo o Avgustu Kuharju, uredniku Koroškega Fužinarja, ne, znanemu kulturniku. Pred dvema letoma sva s kolegico Bojano Verdinek Slavisko napisali krajše delo, ker ga ni bilo veliko, o Prežihovem Anzanu, ki so ga tu grapi ubili Nemci, nemška policija. Sedaj pa za oktober, za Kuharjo dneve, z isto avtorico pripravljava še tretjo knjigo, torej zgodbo o tistem bratu, ki je bil najmanj doma, o dvakratnem doktorju Alojziju Kuharju. Temu se res reče Prežihova bajta, Vorančev spominski muzej, Prežihov spominski muzej, ampak v bajti so prikazani vsi. Cel njegov rod smo vedno gledali, oče, mati, bratje, sestre, marsikdo niti ni vedel, da so imeli bratje Kuhar, tudi sestro Ano, ki je pa žal ni imela sreče v življenju in je še ne 6 let stara, nevarno spolila in umrla. Tako. Takrat tistih časih niti ni bilo fotografij, niti ene fotografije ni ohranjene za bratom Ljubo sestrico, ampak Voranc je v svoji noveli oziroma v povesti Borba ohranil najlepši spomin, ko je z izredno tenkočutno popisal njene zadnje ure. Kulturni program sta sooblikovala Janez Dovčin, Gregor Volk. Gledalke in gledalci, to je bil torkov VTV magazin, do prihodnjega tedna, lepo pozdravljeni.